Postni čas je čas duhovne poglobitve, čas poslušanja Božje besede, premišljevanja in uresničevanja. Marija pa je te besede ohranila v svojem srcu, slišimo. To je bilo ključno, da je v njej rasla Božja milost. Za današnjo priložnost sem pripravil duhovno misel, a zdelo se mi je, da bi jo nekateri lahko napačno razumeli. Potem bi bil trud zaman, še več, naredila bi se lahko škoda. Spomnim sem se na Scotta Hana, protestantskega pastorja, ki je želel svoji skupnosti dati piti žive vode. Kakor apostol Pavel je bil vnet nasprotnik katoliške cerkve, da bi pristno osvetlil Božjo besedo, je začel posegati tudi po starodavnih virih cerkvenih očetov. Bolj ko se je poglabljal in premišljeval, bolj je začel odkrivati, da se v katoliški cerkvi in njenem nauku uresničuje Jezusov evangelij. V tistem, kar je zavračal, je začel odkrivati resnico. Iskrenost do Boga in sebe ga je pripeljala v očetovo hišo. Poučevanje Božje besede ga je privedlo do spreobrnenja. Postal je katoličan. Za njim tudi žena in vsa njegova družina. Že 30 let je profesor na priznani frančiškanski univerzi v Steubenvillu. Poleg tega vodi tudi center svetega Pavla, ki ga je ustanovil. Pojdi k preizkušenim virom. To je vodilo, ki ga lahko razberemo iz njegovega življenja. In ne boš na napačni poti in ne boš razočaran. Ko sem opustil misel, da vam posredujem postni nagovor, ki sem ga pripravil, sem se ozrl na knjige v knjižni polici v moji sobi. Kaj bi bilo primerno za postni čas? Kaj spregovori o notranjih bojih, ki jih nikomor niso prihranjeni? Kaj bi bilo koristno za gledalce TV Exodus? V oči mi je padla knjiga Silvana Faustija z naslovom Priložnost ali skušnjava. Na prvi pogled je jasno, da ta italijanski jezuit, ki je umrl star 75 let leta 2015, črpa iz ignacijanske duhovnosti. Knjiga Priložnost ali skušnjava je v slovenščini šla kmalu zatem, ko sem postal duhovnik. Jubilejnega leta 2000. Menim, da na preprost način razkriva, kar se dogaja v vsaki duši, posebno še v duši, ki išče Boga. Zato dovolite, da z vami delim nekaj misli, ki so me nagovorile v tej knjigi. Tako kot v šoli ponavljajo in utrjujejo pridobljeno znanje, tako je pomembno, da tudi na naši duhovni poti ponovimo, kar smo že vedeli, pa smo mogoče pozabili ali opustili. Naša naloga, meni Fausti, je razlikovati med priložnostjo, ki jo ne smemo zapraviti, in skušnjavo, ki nas pogublja. Med tem, kar nas uresničuje, in tem, kar nam škoduje. Za merilo pri razpoznavanju je sveti Ignacij postavil veselje ali žalost srca. Dobro ali slabo ni v stvareh, temveč v načinu, kako jih uporabljamo, v naših dejanjih. Naše dejanja so posledica naših namer. Notranji svet pa je tisti, ki daje moč in smer našega ravnanja. Notranjost je tisto, kar omogoča, da je oseba to, kar je, in da je lahko v odnosu z drugo osebo. Razločevati in se odločati je umetnost. Potrebni so navdih in vzgoja, instinkt in napor, narava in kultura. Brez duhovnosti je človek kot galeb s polomljeno perutjo. Neokretno se vrti okoli sebe. Duhovnost nam pomaga razumeti in ravnati svobodno. Človek prebiva tam, kjer je njegovo srce, in ne toliko tam, kjer dejansko je. Zato je vstopiti v srce edina pot vrnitve. Človek je podoba Boga, ustvarjen, da bi spoznal in ljubil resnico. Toda njegov razum je jetnik laži, njegova volja sužnja razvade. Živali vodijo nagoni, mi pa se lahko motimo. V človeka je Oče položil semena vseh vrst. In kakor jih bo kdo gojil, tako bo dorasla in v njem rodila svoje sadove. Človek si želi večno življenje.
Prva beseda, ki mu je bila namenjena, ko se je oddaljil od Boga, je: Kje si? Ni bil namreč več na svojem mestu, kajti njegovo mesto je Bog. Vsaka stvar teži k svojemu naravnemu kraju. Razločevanje je umetnost razpoznavanja, v katero smer vodijo želje srca, ne da bi se pustili zapeljati tistemu, ki vodi tja, kamor nikoli ne bi želeli prispeti. Zato so puščavski očetje trdili, da je razločevanje najodličnejša izmed vseh kreposti. Star hebrejski pregovor pravi: Ne poklanjaj otroku daril, dokler ne zna razlikovati kamna od oreha. Razločevanje je delo duha in srca, rezultat naravnih darov in osebnega prizadevanja. Človekovega ravnanja ne vodi razum, temveč ljubezen. Čutenje lahko prihaja iz treh različnih virov. Iz njegovega lastnega jaza, Boga ali sovražnika. Bog ga vodi proti svobodi, sovražnik proti sužnosti. Naučiti se razlikovati, odkot prihajajo in kam vodijo občutki, je nujno potrebno, da bi bilo dejanje kar najbolj zavestno in svobodno, človeško. Bog se lahko da čutiti neposredno, tako da vliva svoje veselje, ali posredno po angelu, ki vzbuja predstave razsvetljenja in želje. Sovražnik vabi v sušnost z vabo navideznega užitka ali pa človeka ovira z lažmi in strahovi. Pod masko dobrega vodi v zlo ali vsaj vznemirja tistega, ki ne bi popustil zlu. V srcu je torej poleg našega glasu tudi Božji glas, glas njegovega dobrega angela in glas hudobnega glasnika. Razločevanje je potrebno, da bi bilo naše ravnanje človeško, zavestno in hoteno, svobodno in odgovorno. Dejanja določajo nevidni notranji vzgibi. Dobro ali slabo ni v stvareh, temveč v človekovih dejanjih. Razločevanje mi pomaga razumeti, kaj je tisto dobro, ki ga lahko naredim tukaj in zdaj. Ni dovolj, če ravnamo v dobri veri. Zlo je vedno storjeno v nevednosti. Noben zakon mi ne more povedati, kakšno življenje naj izberem. Samo razločevanje mi omogoča, da dojamem, kaj želi Bog z menoj. Namen razločevanja je pritrditev temu, kar je od Boga, in zavrnitev tega, kar sovražnik položi človeku v srce, v škodo njemu in drugim. To je uveljavljanje svobode, ki nas dela ljudi. Vsaki odločitvi prihajajo v konflikt različne vrednote. Zlo je vedno pomankanje svobode, se pravi vednosti ali volje. Svoboda, najvišje dobro, je merilo vsakega človeškega dejanja. Vzgoja za svobodo je zlasti potrebna v današnjem času, zato ker je sodobni čas prekinil s tradicijo in ker je toliko možnosti. Kaj naj storim? To je za človeka vedno bolj problematično vprašanje. To je v preteklih dneh doživljala tudi nečakinja Julija, ki zaključuje srednjo šolo in se vpisuje na fakulteto. Katero šolo in program izbrati? Verjamem, da so mnogi mladi v stiski. Tudi duhovniki nismo tukaj nobena izjema. Naš novi celjski škof, Maksimilijan Matjaž, je razkril, kako je preko razočaranja nad študijem zgodovine, kjer učitelji niso sledili resnici, ampak so jo skušali ustvarjati, prišel do teologije, kjer je odkril, da je Kristus pot, resnica in življenje. Zato tej poti sledi še danes. Na njej odkriva resnico in spoznava tistega, ki je življenje in daje življenje, in to v obilju. Tudi sam sem v tistih letih odraščanja prehodil pot od strojništva preko gradbeništva in arhitekture do teologije. Od zaljubljenosti in graditve odnosa z dekletom do duhovniškega poslanstva.
Od naše svobode je odvisna ne samo naša osebna prihodnost, temveč prihodnost vsega človeštva. Katera sredstva imamo na razpolago, da bi dobro uporabili ta potencial? Sveto pismo je vedno osnovni pripomoček. Predoča nam našo identiteto, ki je povzeta v Jezusu, pravem človeku, zmožnem ljubiti v popolni svobodi. Sveto pismo govori o Emanuelu, ki je Gospod z nami. Spomin na to, kar je storil, nam uri oko, da vidimo, kaj dela še zdaj, tako da lahko z njim sodelujemo. Vse, kar diha, naj hvali Gospoda. Sveto pismo je začetek razločevanja, ker nas uskladi z Bogom. Tradicija nam daje na razpolago dediščino vseh, ki so mislili in delovali. Predaja nam naprej njen najpomembnejši del, ki je šel skozi rešeto časa. V današnjem času se zelo razvija naše poznavanje o materiji, ne napredujemo pa toliko na poznavanju duha. Zato obstaja nevarno neravnotežje. Duhovno življenje je boj proti temi, ki nam hoče preprečiti, da bi prišli ključi. Otrok, če se približuješ, da bi služil Gospodu, pripravi svojo dušo na preizkušnjo. Če hočemo priti do svobode, se moramo bojevati. A biti svoboden je lepo? Kadar padeš določeni greh ali napako, obžaluj, da si padel. Primerjaj s preteklimi dnevi in tedni, ali je vendarle opazno kakšno poboljšanje. Pri tem nam pomaga egzamen, izpraševanje vesti, ki je koristno tako za začetnike, kot za tiste, ki so že bolj napredovali. Sveti Ignacij ga je upravljal do smrti. Disciplina je temelj vsakega razločevanja. Delati to, kar pride spontano, je dobro le za dojenčka, za običajnega človeka pomeni nazadovanje. Če želiš rasti in hoditi, se čim prej sooči z ovirami, ki jih moraš premagati. Kot pri vseh drugih stvareh, je tudi v duhovnem življenju prvi sovražnik izguba poguma, malodušje, ko rečeš, ne morem se spremeniti, ne bo mi uspelo. Mnogi se tu ustavijo in si zaprejo vsako pot. Ni res, da takšen pa si. Predvsem si Božji sin ali hči. Toda ta resničnost je pokopana pod temo strahov, ovita v zamotan klopčič nasprotujočih si želja, popačena zaradi nepristnosti, ki si jih dodal. Michelangelo je kip znal videti že v kosu marmorja, a je bil še skrit v kamnu. Treba ga je osvoboditi, odstraniti tisto, kar je odveč, da se bo pokazal vsej svoji lepoti. Kar je odvečno, je tisto negativno, kar ti preprečuje biti to, kar si. V tebi je neprecenljiv zaklad. Božja podoba si. Človek je srečen, kadar je to, kar je. Ne more spremeniti sveta, kot si želel to v otroških letih. Ne more spremeniti drugih, kar si mislil v dobi odraščanja. Duhovno odrasel postaneš, ko začne spreminjati samega sebe. Gre za negativno askezo, v kateri odstranjuješ, kar ti škoduje. Čim več slabega odstraniš, bolje se počutiš in svobodnejši si. To je obrezovanje, ki pripomore, da obrodi sad. Pomembno je, da si pozoren hkrati le na eno negativno točko. Druge pusti za prihodnost. Nikoli ti ne bo zmanjkalo dela. Začni pri tistem grehu ali pomankljivosti, za katero vidiš, da ti tukaj in sedaj povzroča največ škode v odnosih ali pri delu. Ko boš pozoren na eno samo točko, boš opazil, da si postal presenetljivo buden tudi za druge stvari. Posebni egzamen tako predstavlja vhodna vrata v duhovno življenje.
S pomočjo te vaje začneš zaznavati svoje notranje vzgibe, odpore in želje, strahove in privlačnosti, žalosti in radosti, ki so govorica srca in jo uporablja tudi Bog. Polagoma se boš naučil razlikovati Božji glas od drugih glasov, ter se po njem tudi ravnati. Kdor ljubi, želi vsem ugajati ljubljenemu in mu postati podoben. Če tudi imaš velike grehe, pa z njimi nisi sklenil premirja, vedi, da v resnici hodiš naprej, tudi če se ti ne zdi tako. Toda če imaš čisto majhno napako, s katero si se sprijaznil, ostane tvoja volja blokirana. Zla ne premagaš z odrivanjem ali potlačenjem. Rešitev od zla pride s tem, da se ga zavedaš in se od njega ločiš. Vedno si sposoben reči, napačno sem ravnal in žal mi je, da sem to storil. To, s čimer ne soglasaš, se ne more utrditi v tvojem srcu. Osnovno pravilo duhovnega življenja je naslednje. Kar odobravaš, v tebi raste, česar pa ne odobravaš, se zmanjšuje, dokler ne izgine. Platon bi rekel, postal boš voznik, ki drži v rokah vajeti svojih konj in jih vodi, kamor sam želi. Če pa ti ne bo uspelo ukrotiti svojih konj, boš vseeno imel koristi. Tvoja revščina te dela ponižnega, človeškega, solidarnega in usmiljenega z drugimi, ki so grešniki kakor ti. Tvoj greh ti pomaga doživljati Boga kot očeta, ki odpušča. Bolj ko je tvoja pot obsijana z lučjo, bolj vidiš svojo temino in obratno. Koristi ti lahko pisanje dnevnika, v katerega beležiš razvoj svoje poti. Smo v tednu družine in svetega Jožefa. Hvaležen sem za vas, kajti vi ste moja družina. Vsi smo družina Božjih otrok. Sveti Jožef je bil skrit, nikoli v središču pozornosti, ni veliko govoril, a vendar je njegova vloga nenadomestljiva. Znal je poslušati. Pri tem, kar je slišal, je spoznal in tudi deloval. Bil je človek dejan. Naj tudi nam, sveti Jožef, izprosi potrebnih milosti, da bi ga v tem letu znali posnemati. Pozorno poslušati, premišljevati, storiti. Bog vas blagoslovi.